Sanje vsakega športnika so, da bi vsaj enkrat občutil žar olimpijskega ognja in športnega duha olimpijskih iger, ampak le redkim to uspe. Včasih je želja tako velika in volja tako nezljubljiva, da preseže telesne omejitve in športnika ponese do želenega cilja. Takšen športnik je tudi Henrik Plan, ki je zato letos tudi športnik leta 2012 v občini Šentjur. Državni prvak v metu kopja in diska. Na para olimpijskih igrah v Londonu je lani v metu krogle osvojil 7. mesto, v metu kopja pa 4. mesto. Le ena stopnička ga je torej ločila od brona, ampak za nas je, kot da bi bilo to zlato.